tokrat v občinskem informatorju. Dan slovenskega športa v centru Gustava Šiliha Maribor. V Sveti Trojici je bila ponovno jesenska kvaternica. V teku razširitev pokopališča Sveta Ana. Gradnja novega mostu v Lovrencu na Pohorju. Pungoti sistematično obnavljajo cestne odseke. V kulturnem domu Hoče kar dve razstavi. Pohorska tržnica v znamenju piva in dobre hrane. Lepo pozdravljeni. V centru Gustava Šiliha Maribor so dan slovenskega športa obeležili z različnimi športnimi aktivnostmi. Te so prilagodili različnim motoričnim sposobnostim. Kako je bilo pa v prispevku? V Sloveniji 23. septembra praznujemo dan slovenskega športa. Obiskali smo center Gustava Šiliha Maribor, kjer so pripravili pester program. Šport je posebej za otroke s posebnimi potrebami izrednega pomena. Najprej so se ogreli z zumbo. Vpliva tudi na vsa ostala področja. Otroci se potem tudi pri pouku lažje skoncentrirajo, lažje pridobivajo druga znanja. Poleg tega vsi vemo, da je šport zelo pomemben za zdravje, ki ga vsi potrebujemo. Pomemben je za samopodobo naših otrok, za doživljanje uspeha, ki ga tudi vsi zelo radi doživljamo in smo zelo radi uspešni, potem to vpliva praktično na vsa področja. In kaj vse so pripravili poleg tega? Pravzaprav različne vrste tekmovanj, tako da smo prilagodili za vse sposobnosti naših otrok. Od nogometa do veščin košarke. Pa tudi aktivnosti za tiste najtežje gibalno ovirane. V šoli se v športnih aktivnostih redno udejstvujejo. Sodelujejo tudi na specialni olimpijadi in drugih tekmovanjih. Govorili smo z njihovim športnim pedagogom. Če zelo poenostavim, ne, pri šolskem delu, učnem delu, so mogoče manj uspešni, ampak pri športu pa zelo, zelo. In se s tem tudi nekako dokazujejo, dvigujejo svojo samopodobo. Odvisno je tudi od, bom rekel, starosti, stopnje, ampak definitivno nogomet, atletika, plavanje, namizni tenis tudi. Tako da zelo, zelo različno. Veselje ob tem, ko jim nekaj uspe, je neprecenljivo. Znajo razumeti uspeh in ga tudi doživljajo na nek zelo, zelo pozitivni način. Ne? Vidijo, tu so, bom rekel, takoj nagrajeni za tisto, kar naredijo in to jim zelo, zelo veliko pomeni. Otroci so na aktivnostih pridno sodelovali in pokazali veliko zanimanje. Kaj ti je najbolj všeč? Košarka. Mi je najljubša. Meni je najljubši košarka. Kaj, v čem še boš preizkusila? Mogoče tek. Kako se imaš danes na tem dogodku? V redu. Kaj pa najraje počneš? Ne vem, meni je vse eno. In res je vse eno, le da se zabavajo in se imajo lepo. Kakorkoli so to sebe zmotno zdušen razvoj, ampak zelo, zelo pristni, čustveni. In kadarkoli me kdo vpraša, če je to delo težko, ni težko, drugačno je, ampak čustev polno in ne bi zamenil za nič. V nedeljo so imeli v Sveti Trojici v Slovenskih Goricah ponovno romarski dan. Slovesno mašo je vodil trojiški rojak. Verniki, ki so bili pri maši, pa so, tako kot ostali obiskovalci, si lahko ogledali ponudbo na sejmu na glavnem trgu v Sveti Trojici. V Sveti Trojici so ponovno imeli jesensko kvaternico, ki je v občino privabila številne obiskovalce. Mnogi so bili na slovesni maši, ogledali pa so si tudi ponudbo na sejmu. Obiskovalci so bili zadovoljni. To je naš krajevni običaj. Tu se zberemo, se kaj pogovorimo, se srečamo malo ljudi med sabo, domačini pa tudi drugi iz bližnjih krajev. Vedno smo vseh vesele. Trojica sploh bi radi poživili turistično, se tudi trudi naša občina, tudi župan dela na tem. Mi mu seveda koliko lahko pomagamo, smo pa absolutno tega veseli in to podpiramo. Nam je to vedno postavilo nekaj take jesenska kvaternica, neko druženje. Neko druženje družine, ki pridejo skupaj, malo gremo na sprehod, srečaš še druge prijatelje, druge sosede. Gledam, tako eno lepo praznik. Da malo pogledam, kaj se dogaja tukaj. Ne, malo pogledamo te suhe robe. Take stvari, ne. Na sejmu oziroma tržnici pa so bili različni ponudniki izdelkov. Veliko je bilo medičarjev. Ponujemo različne srčke, torej ti so tradicionalni srčki, ko so se tudi nekoč kupovali, so možje kupovali svojim ženam, fantje, puncam in pa navadne medenjake, ti so najbolj zaželjeni. Medtem pa imamo zdaj malo novejše, torej z nutelo, ko imajo otroci zelo radi. Pa vinske tradicionalne, poleg kakega špricera se lepo
paše. Med ponudniki je bil čisto pravi Ribničan, ki že vrsto let prihaja v Sveto Trojico. V Ribnici je suharoba in lončarstvo. Pri nas je tradicija že 200 let v hiši, tako da izdelujemo vse lončeno posodo z gline. Glino sami kopljemo čisto naravno in delamo vso uporabno posodo za prehrano. Prav posebne izdelke pa so imeli pristojnici lenarške enote VDC Povš in nam tudi z veseljem predstavili, kaj vse so naredili v enoti. Ponujamo od prtičkov do otroške, vročke, tudi vrečke za trgovino. Potem so stvari pletene tudi iz žličja. Potem so take stvari za pač imamo, ker so stvari za ponuja za med. Zraven njih pa je bil tudi zeliščar z mnogimi čaji in tikturami. Jaz sem letos že peto leto v Sveti Trojici, prihajam, ljudje so zadovoljni po domačih čajah, zmerom več kupuje domačih zeliščnih čajov, ki tudi podarijo za darila, ali nekateri kupijo prek društev tudi za razna podeljevanja. Imamo mi razne tinkture, recimo sedaj je pravi čas za mulski sistem, za odpornost, vsem priporočam. Potem se pa najde tudi recimo pegasti badl, je zelo fajn začiščenje telesa, ki je jetre deluje tako treba, ne tako hitro zbolimo in je boljše počutje kot tudi spanje. Jesenska kvaternica je tako ponovno uspela. Obiskovalci in ponudniki, pa tudi verniki pri slovesni maši, pa so bili zadovoljni. Letos se bo v občini Kungota asfaltiralo kar 13 najbolj problematičnih cestnih odsekov v skupni dolžini več kot 8 km. Gre za odseke, ki so bili v obilnem deževju in med elementarnimi nesrečami poškodovani. Zato tudi terjajo več stroškov, povezanih s popravili. V občini Kungota sistematično obnavljajo stare in poškodovane cestne odseke, do konca leta jih bodo naredili še 6 pa jih zaključujejo. Tudi v letošnjem letu intenzivno pristopamo k dolgotrajnejši rešitvi problematike cestne infrastrukture na območju občine Kungota. Tudi letos smo zelo pridni, naredili bomo več kot 8 km na novo asfaltiranih cest, tako da bo veliko občano tudi v letošnjem letu, sem prepričana, zadovoljni s to pridobitvijo. Kot že večkrat poudarjam, vse ne gre čez noč, ja se zavedam, da je tega še veliko. Županja izpostavlja, da bodo postopoma naredili vse, saj vsako leto po planu obnavljajo odseke cest, ki so potrebni obnove zaradi dotrajanosti ali poškodb. Če bomo vsako leto res pristopili k sistematičnemu reševanju te problematike, bo vsako leto vedno več zadovoljnih. Mi na eni strani, kar privarčujemo pri vzdrževalnih delih, ker gramozne ceste predstavljajo velik vzdrževalni strošek, na drugi strani pa bodo domačini pridobili dobro komunalno infrastrukturo, ki jim bo omogočila lažje in pa bolj normalno življenje. Ob tem pa odgovarja tudi vsem občanom, ki jih zanima, kdaj bo prišla na vrsto cesta, ki vodi do njihovih domov. Ljudje smo vedno k temu naravnani, da najprej vidimo pred svojim dvoriščem, drži, veliko krat je vprašanje strani občanov, ki mogoče niso v tem letu bili na tej prioritetni listi, kdaj bojo oni dobili cesto. Mi imamo na občini ta trenutek dva plana, ene 5-letni, ene 10-letni, kjer so popisana vsa cestišča, ki jih nameravamo v naslednjih letih tudi asfaltirati. Nažalost je vedno tako, da nekdo je prvi, nekdo je zadnji. Prioritetna lista se res določa izključno po načinu, kolikšni so bili stroški vzdrževanja na posamezni cesti in pa ne nazadnje tudi število prebivalcev ob neki cesti in pa seveda s kakšnimi stroški lahko nekaj izvedemo, včasih so stroški višji, včasih so nižji in seveda v okviru razpoložljivih sredstev želimo čim več cestnih odsekov nekako vključiti v letno asfaltiranje. Sicer pa bodo asfaltirali tudi v prihodnjih letih, tako da je županja poudarila, da bodo v roku 10 let zagotovo vsi zadovoljni. V občini Sveta Ana se v zadnjih tednih izvajajo dela za razširitev pokopališča Sveta Ana, saj je bilo pokopnih mest za potrebe pokopališčnega okoliša premalo. Gre za obsežen projekt, za izvajalca je bilo na javnem razpisu izbrano podjetje za gozdne gradnje in hortikulturo iz Maribora. Zaradi želje po zagotovitvi dovolj mest za pokop je v občini Sveta Ana v teku ureditev pokopališča. Ta je razdeljena v dve fazi. In sicer prva faza se izvaja v letošnjem letu in jo načrtujemo, da bo izvedena do 1. novembra. In potem še naslednja faza
z parkirišči, ki bo izvedena in končana sredi poletja v naslednjem letu. Zagotovili bodo več kot 200 novih prostorov za pokop. Gre za investicijo vredno okoli 250 tisočakov. V prvi fazi je predvidena podporna konstrukcija, 96 žar, se pravi niš za žare, in določeno število tako enojnih kot družinskih in tudi žarnih grobov, ter namenjen je tudi prostor za posip pepela. Na stopu v območje raztrosa pepela bodo uredili tablo za pripeljanje spominskih ploščic pokojnikov. Območje za raztros pa bo veliko več kot 140 kvadratnih metrov. Poteka po začrtanem terminskem programu, tako da ne pričakujem večjih zapletov. Uredili bodo tudi prostor za mašo na prostem. Tako bo postavljen paviljon, okolica pa bo zasejana z zelenico in bršljanom. Meseca julija je potok Radonja v Lovrencu na Pohorju vnovič pokazal zobe. Ob močnem nalivu je namreč prestopil svoje bregove in praktično deroč, kot je bil, odnesel most. Zdaj se začenja gradnja novega mostu, ki bo končana že konec prihodnjega meseca. Deroča voda je julija v občini Lovrenc na Pohorju poškodovala več cest. Številni prebivalci so zaradi popolnoma uničenega mostu odrezani od sveta. Stroški so visoki, predračunska vrednost novega mostu je 215 tisoč evrov, k temu moramo prišteti se še veda vsa projektna dela, ki so podlaga za izvedbo, ki tudi nekaj stanejo. Računamo, da bomo dobili tudi povrnjeno, vkolikor bodo za to zagotovljena državna sredstva. Smo pa ravno v koncem meseca avgusta, v začetku septembra, izbrali izvajalca. Minule dni so se tako začela pripravljalna dela. Most se začne graditi in do konca meseca oktobra bo izgrajen. Tako hitro? Tako, časovnica je 29. oktober, upamo, da se nič ne zatakne in da bodo ljudje, ki so zdaj ovirani pri svojem vsakdanjem življenju, kmalo tudi rešeni. Župan tako samo upa, da v tem času ne bi bilo potrebno kakšno intervencijsko posredovanje, saj Radonje na tej lokaciji ni možno prečkati. Zaupamo koncesionarju, ki skrbi za vodotoke. Morda bo pa pri njih potrebno kaj spremeniti, mogoče na načine sanacij, ampak prepustimo to strokovnjakom. Ne, mi bi želeli malo več umirjanja potoka, če bodo presodili, da je to rešitev, sem prepričan, da bomo tudi dogovorili takšen način potem tudi sanacij struge. Na videz danes umirjena voda se hitro razbesni ob močnejših padavinah. Domačini to že dobro vedo. Spremljajo, bi rekel, Radolno od nekdaj, vedo, ob čem živijo, ne? Vedo, kje nastanejo težave. Fino je upoštevati njihova mnenja, jih poslušati. Marsikaj se iz tega sliši in potem tudi, seveda, ko premisliš, razume. Ja, želijo si celovite rešitve, da niso skozi strahu. Zdaj tudi rešilni avtomobil na drugo stran ne more, bog ne daj še kakšno elementarno nesrečo in upamo, da v tem mesecu res ne bo novih težav, da izgradimo most in je situacija vsaj delno sanirana. Lokacija, kjer trenutno zeva praznina in je označena s trakovi, ki dajo znak, da je prehod nemogoč, bo tako kmalu deležna novega mostu. O Evropi in Evropejcih, vrednotah Evropske unije in projektih, ki jih je finančno podprla Evropska unija v občini Hoče - Slivnica, je pripravljena razstava v kulturnem domu Hoče. Prav tam pa si lahko ogledate tudi rezbarska in slikarska dela iz več držav. Za ta del je zaslužno lokalno društvo rezbarjev. Prva razstava, ki so jo pripravili v kulturnem domu Hoče, je posvečena Evropi in Evropejcem. Evropska komisija je pozvala, verjamem, občine druge organizacije, vemo, da 70 let je, odkar je Evropska unija nastala, leta 1950, da se predstavi ta razstava. Mi smo zadevo z veseljem sprejeli, obvestili tudi občanke, občane, seveda predvsem pa šole, ki lahko to izkoristijo tudi verjetno kot del pedagoškega procesa. Z njo tudi dvigujejo zavest pomena Evropske unije in njenih vrednot ter enotnega sistema v njenih članicah. Ob tem pa so prikazali tudi nekaj projektov, ki so jih v občini naredili prav s pomočjo Evropske unije. Finančno največja je bila kanalizacija, čez 6 milijonov, pa tudi tako vrtec v Rogozi kot vrtec v Slivnici sta bila financirana v višini 85% strani Evropske unije, tako da smo veseli, da smo člani Evropske unije
in da smo tam uspešni pri črpanju sredstev. Istočasno pa so pripravili tudi razstavo rezbarskih in slikarskih del, ki so na nek način tudi evropska. Danes imamo tu avtorje iz Slovenije, potem pa imamo avtorje iz Avstrije in avtorje iz Mađarske. Tako sem že povedal, razstava je nekaj manjša, zato nismo to nekako razširili, ampak smo tiste najbližje prijatelje poklicali sosednjih držav, da so nam nekaj pač prinesli. Izbrana dela pa so tokrat zelo zanimiva in so pokazatelj tistega, kar v določeni regiji državi izkazuje pripadnost. Take ptičje hišice pa nekaj podobnega, skrinje pa take zadeve dele avstrijski rezbarje. Naprimer, mađarski rezbarje upodabljajo svoje veljake. Zelo rade na vseh tudi rezbarskih kolonijah so zelo nekaj nadušeni na svoje veljake. Pri nas Slovenije pa delamo različne stvari. Ne? Prav zanimiva je ta karantanija, ko je gospod iz Koroške naredil, je naredil tega osebo, ko ostoliči knjeze in znak karantanije. Ne? Tak pač vsak se odloči po svoje in vsak pač nekaj stvarja. Obe razstavi sta pritegnili obiskovalce, da so ju prišli pogledati. Razstavo sem pa ravno začela gledati, tako da tiste še zbiram, sigurno pa to dobrodošlo. No? Zanimivo, drugače ne bi prišel. To je eno, drugo, rezbarstvo me zanima, mene osebno, ker se s tem tudi malo bavim. Ker se tu dogaja in da ne rabimo hoditi drugam, je že to vredo, ne? Da občina poskrbi. Se imamo veliko aktivnosti, tako da v bistvu smo vsak dan na kakšne aktivnosti. Lepo. Razbarjenje in razstava teh te panoji, ki so o Evropi, o nastanku Evrope, potem sredstva, ki jih daja za hočke projekte Evropa, ne, ki pridajo iz Evrope, vse je pravzaprav pozitivno. Ne. In takih pozitivno naravnanih dogodkov, pri katerih vidijo dosežke v občini, si občani želijo še naprej. Minuli vikend je bila pohorska tržnica v Pivoli v znamenju dobre pijače in jedače. Priložnost za predstavitev so dobili namreč mikropivovari in lokalni ponudniki hrane. Poglejmo si, kako je bilo. Dobra hrana in odlično pivo. To je bilo minuli vikend mogoče dobiti na tržnici v Pivoli. Ponudili bomo langoše, sicer tradicionalno prekmursko oziroma mađarsko jed, vendar smo v njej našli ogromno inspiracije, da lahko čez ta izdelek predstavimo ogromno lokalnih sestavin, ki so na voljo tudi v naši regiji. Po drugi strani so pa odličen dodatek k kulturi pitja piva. V soboto so imeli tako obiskovalci pohorske tržnice priložnost poskusiti piva domačih lokalnih mikropivovarjev. Izbere je bilo kar veliko. Ponujemo lager od našega in pa naša, pač kaj so piva, Hop Hazard, Hop, ne Ipe. Drugače pa ja, pač lager, nekako pričakujemo, da se bo najbolj prodajal, ne, saj je najlažje zapiti. In kaj je njihova posebnost, poleg zanimive embalaže? Pa sama vsebina, ne? Pač vedno nekaj novega, vedno hočemo nekaj poskusiti na novo, malo biti drzni v tem smislu, da se ne ponavljamo, ne? Kot stara plošča, na primer. Ne? Ljudje so se v popodanskem času začeli kar hitro zbirati. Pivovari pa so morali hitro točiti kozarce. Lager dolje od Rota. V redu. Je že prazno. Ja, prišli smo zato, ker smo slišali, da se danes dogaja festival mikropivovarjev in smo prišli malo uživati. Ponudba? Ja, mislim, da je vredo. Kjer imajo radi hitro hrano. Pa pivo. Pa pivo, no. Medtem, ko so nazdravljali s hmeljskim napitkom, so se lahko okrepčali tudi s hrano. Danes imamo hamburgere, reberca pa krompirče. Kaj najbolj gre? Najbolj grejo reberca, glih to, kaj imamo, in pa hamburger. Kaj pa je mogoče vaša posebnost? Kaj bi ljudje prišli pa ravno pri vas? Zato, ker imamo izvrstno hrano, ne? In izvrstno kulinariko. Občino Hoče Slivnica so prišli tudi pivovari iz Prekmurja. Danes ponujemo odličen kraft lager, ki ga delamo v bistvu pri pivovarni Overmura. Prihajamo iz Prekmurja in posebnost naših piv je to, da delamo izključno z slovenskimi sestavinami. Tega, ki ga danes ponujemo, je v resnici dvojno hmeljen oziroma uporabljamo dva hmelja, Aurora in Styrian Gold. Styrian Gold je pa eden najboljših hmeljev na svetu, je pa slovenska avtohtona sorta, ki so pa tudi požlahtili malo na Inštitutu za hmeljarstvo. Tokratna pohorska tržnica je tako potekala vse do večera. Poskrbeli so tudi za nekaj mis, kjer so lahko ljudje poklepetali.
Obvezno pa je bilo seveda izpolnjevanje pogoja PCT. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri, 30. septembra, se tudi uradno odpira trgovina Kiku v Lenartu. V soboto pa se bo v Ljudskem vrtu odvil večni derbi med Mariborom in Olimpijo. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.